Postojnska jama je ena najbolj znanih turističnih atrakcij Slovenije in Evrope s svojimi 35 milijoni obiskovalcev v 200 letih njenega odkritja. Edinstvena človeška ribica v jami, ki se po njej imenuje Proteus z novim vivarjem, je čudo narave, tako kot ogromna in prelepa jama s podzemno koncertno dvorano, v kateri se je odvijala slovesnost o podelitvi zlatega jabolka. Pričela se je z dobrodošlico na ploščadi, pri vhodu v Postojnsko jamo, na kateri smo se zbrali predstavniki slovenske in mednarodne organizacije turističnih novinarjev in piscev FIŽET. Prisluhnili smo godbina pihala, si ogledali nastop brhkih mažoretk ter se odpravili v jamo. Slovesnost se je pričela z nastopom lovskih rubistov. Nadaljevala z nastopom operne pevke ter nagovori. Številne prisotne je pozdravil Tižani Hadad, predsednik FIŽET, ki si je odgovoril na vprašanje, zakaj zlato jabolko prav temu turističnemu in naravnemu biseru. The question is very easy to answer. It's just a wonderful cave. It contributed a lot. Now your cave is famous and known all over the world. And I'm sure that the thousands and thousands that visited this cave will be ambassadors to make it more known all over the world. And I'm sure that our golden apple tonight will also contribute to its knowing in the world. Thank you very much, ladies and gentlemen. Hvala lepa. Najbolj zanimiv del slovesnosti je bila izvirna podelitev zlatega jabolka v Postojnski jami na pobudo Draga Bulica. Thank you.
Predsjednik Fižet Tijani Hadad je zlato jabolko po atraktivnem snetju stropa jame vročil Marijanu Bagatelju, o prisotnosti podpredsjednika slovenske organizacije Fižet Saša Dravinca, ki je prebral obrazložitev. 4 leta po spremembi lasništva se Postojnska jama ponaša z mnogimi storitvami, aktivnostmi za goste in izobraževalno-zabavnimi programi. Naložbe niso usmerjene predvsem v povečevanje števila obiskovalcev, temveč želijo z njimi zagotoviti izjemno doživetje ter edinstvene jame za obiskovalce. Upravljalec jame, družba Postojnska jama, je v zadnjih letih upravljanju jame uvedla koncept trajnostnega turističnega razvoja, da bi zagotovila njeno zaščito in ohranila to izjemno naravno dediščino in zanimivost za prihodnje rodove v dobrem ali celo boljšem stanju. In družba Postojnska jama so vsi tisti ljudje, ki so delali pri jami, ki delajo danes pri jami. Je država, ki nam je zaupala to jamo v upravljanje. Je občina, v kateri je, in župan, s katerimi sodelujemo. Je Inštitut za raziskovanje Krasa, je Zavod za varstvo narave. In verjamite mi, da včasih se zdi, kot da samo v teh podnebnih nebesih nekaj resnično prav funkcionira. Tam gor se pa prepiramo, ali je bolj pomembna preteklost ali prihodnost. Postojnska jama bo vedno spoštovala preteklost, bila pa usmerjena izrazito v prihodnost. Hvala. Ponovno pa je navdušila tudi operna pevka Irena Predan ob spremstvu harmonike. Po slovesnosti ob podelitvi letošnjega priznanja je sledil podpis knjiga vtisov. Na ploščadi pred hotelom smo si nazdravili in občudovali veliko sladko zlato jabolko ter se posladkali s torto z napisom Slavljenke. Dan po slovesnosti smo obiskali vivarijum in se navdušili nad edinstveno človeško ribico ter se zaustavili ob zidu s podpisi znanih obiskovalcev Postojnske jame. Zanimivo je bilo tudi predavanje Tadeja Slabeta z raziskovalnega inštituta Kras o krajinskem parku. Vsi udeleženci letošnje podelitve zlatega jabolka pa smo se zaustavili še na krajšem prigrizku ob Minu, ki še vedno melje moko nad ponikajočo reko Pivko. Obiskali smo tudi znani predjamski grad, pred katerim je nastala skupinska slika udeležencev. V množici povedanega pa je najbolj spomina ostal pogumni Erazem, ki ga je zadela krogla na stranišču, kjer je bil izdan in ranljiv na najbolj slabo zavarovani točki utrdbe, kakršnih ni para daleč naokoli. Sicer pa si jo podrobneje oglejte. Na turistični kmetiji Arkade v Črničah so nas pričakali šampanjcem, ki ga je gostiteljica Silva odprla na izviren način.
Gostitelj Jordan Cigoj pa je pokazal, kako so šijo pršut, ki smo ga seveda tudi poizkušali. Zakaj rep na pršutu? To rep smo postili zato, da je to prepoznavni in zaščitni znak naša prosta reja in to je sorta mangolica, ki ima 2/3 dobrega kolesterola. Pred odhodom z gostoljubne kmetije Cigojevih se nam je pridružila še hčerka Maja Cigoj, nekdanja vinska kraljica Slovenije, ki je zdaj študentka v Trstu in nepogrešljiva pri domačih delih. I was the queen of wine in 2005 and 2006 of all Slovenia. In streseš pesek iz pohodnih čevljev. Živi muzej Kras oziroma naravna forma viva v dežju je ostala v spominu po daljšem mokrem pohodu. V Štanjelu, arhitekturnem biseru, smo občudovali tisto, kar je ostalo od stvaritev arhitekta Maksa Fabijanija. Mešaj. Zato pa je bilo toliko prijetneje pri gostoljubnem Andreju Fricu, ki nas je ogrel z mestno joto in drugimi specialitetami ter prijaznim sprejemom. Tudi v Čotarjevi kleti v vasi Gorjansko so nas gostoljubno postregli ob degustaciji ekološko pridelanih vin, s katero smo zaključili pot po Primorski. Z glaškov gre v grlo, lavindi hundi grlo, grli grlu lavindija. Aj grlo živija. V Novi Gorici smo se v hotelu Perla udeležili predstavitve slovenskega mednarodnega sejma turizma. V gradu Kromberg pa doživeli slovensko zgodbo z izjemno kulinarično ponudbo. Specialitete iz različnih krajev Slovenije smo poplaknili z vrhunskimi vini, se posladkali s sladicami in najedli češen iz Vipavske doline. Vrhunec dne in večera pa je bil na predstavitvenem odru hotela Perla nastop Perpetuum Jazzile in naše Tine Maze.